Ja, pri tem albumu smo sodelovali vsi stalni člani, Jure Grudnik, Marko Duplišak, moja malenkost, pa sodelovala sta tudi Sašo Bandalo, ki je posnel bas za komad Here for a Reason, in pa Miha Oblišar, ki je posnel bas za dva komada, to sta bila The Salt in pa za For Suffer We Must. Pa seveda glavno odločilno vlogo je odigral zelo mojstrsko Uroš Boršič, naš producent, ki je ogromno naredil predvsem in na vokalih in pa na klaviaturah, na matricah. Res je naredil odlično delo, zelo poslušljive, zelo zanimive. Stvari je dodal noter, ki so obogatile celotno strukturo, instrumental. Tako da večkrat se pogovarjamo s fanti, bi mogli enkrat izdati album brez kitar, pa same matrice, pa bobni, pa bas na polno. Ja, največji izzivi so bili, predvsem verjetno sem bil jaz sam, samemu sebi izziv. Treba si je v bistvu, če veš, kaj hočeš doseči, se je treba malo zorganizirati, potem marsikaj tudi potrpeti. Veliko smo imeli mogoče tudi kakih primerov, ko se nismo najbolj strinjali, mogoče glede stila, mogoče glede tega, mogoče glede onega, mogoče glede minutaže komadov, mogoče da je presoft vse skupaj, mogoče kje prehard vse skupaj. Izzivi so bili, bom rekel, taki čist klasični, kot pa pri vsakem albumu, nič nekaj posebnega. Če pa tako pogledam na cel proces delanja, lažje je bilo delati komade, instrumentalno, mogoče malo težje pa besedila. Zato ker pri besedilih je pač vedno treba gledati na ritmiko, dinamiko, na besedilo, na melodiko in zdaj to vse skupaj ukomponirati v nekaj poslušljivega, zanimivega, sporočilnega. Mogoče je tu nek največji izziv. Kar se pa samih komadov tiče, pa niti ne, no, ni bil tak izziv. Mogoče je izziv odigrati zdaj to, tako kot smo posneli, no, v živo, ker je toliko enih elementov, pa tudi, ne vem, treba je vaditi, no, če ne, ne gre. Ja, meni so vsi komadi všeč z tega albuma. Tako v bistvu na vsak komad gledam kot na nekega svojega otroka, če se tako izrazim. Ker vem, kako smo ga ustvarili, skozi kaj smo šli. Vedno se je treba nečemu tudi odreči, če hočeš nekaj doseči. In v bistvu imam čisto rešpekt do vsakega komada. Mogoče en komad mi je res, bom rekel, zelo, zelo pri srcu, pa mogoče drugim ne toliko, ampak Nobody is innocent mi je res en tak poseben, ampak čisto pri vsakem komadu, ko jih poslušam, najdem nekaj, ko bi lahko rekel, da mi zelo veliko pomeni. Ja, Inmate smo verjetno znani po tem, da nam je sporočilnost besedil pomembna, da niso besedila kar nekaj. Kot na prejšnjih albumih smo tudi pri tem albumu si pomagali z vedsko literaturo, potem z raznim, bom rekel, pogledom na osebnostni razvoj, ki se v bistvu vsakega posameznika tiče, še posebej danes v teh časih. Nas situacija sili na nek način, da delamo tudi na sebi, da tudi pri sebi začnemo mogoče kakšne stvari spreminjati. Potem pač se lahko tudi druge stvari izboljšajo, spreminjajo. V bistvu ves navdih je nastal po želji, da ustvarimo nek nov album. Komade smo delali na placu, vse neke osnove, začetki so bili neke ideje, neki rifi, ki smo jih potem z Juretom, z Markotom skupaj, bom rekel, razdelali, poslušali, pisali si na tablo gor. Ni bilo nekega zdaj, da bi rekel, ne vem, hočemo točno te zveneti kot en band ekstra,
sploh ne, čisto, v bistvu najbolj spontan naravni album je bil tale The Salt.